Košarkarji Bistrice so v uvodni tekmi tretje državne košarkarske lige na domačem parketu izgubili proti ekipi Vojnika. Rezultat je bil na koncu 65-79. Domači strateg Matej Bakšič je v uvodni tekmi tretje slovenske lige vsod z mlado ambiciozno ekipo moral priznati premoč favorizirani peterki Vojnika. Košarkarji Vojnika v modri športni opremi pa so vse štiri četrtine odigrali v višji prestavi kot domača ekipa v beli športni opravi. Prvo četrtino so dobili za 10 točk, prvi polčas pa končali s 15 točkami prednosti, bilo je 45-30. V domači vrsti tudi v drugem delu ni bilo izrazitega strelca, nekaj košev pa so dali tudi košarkarji, ki so nabirali svojo minutažo na tej uvodni tekmi. Med njimi tudi 16-letni Vid Lončarič. Z igre bi lahko dal več od sebe, mislim, vsak bi lahko dal, ampak mislim ja, izboljša se vsako tekmo. Na začetku sem imel z igre tremo, potem čez tekmo pa je trema šla malo dol, pa smo lahko, pa če sem lahko bolj zaigral. Da je bil na koncu poraz domače ekipe samo 14 točk, so skoši poskrbeli Pešak, Godec in Petek. Končni rezultat pa 79 Vojnik, 65 Bistrica. Dobro, ne bo izgovor, vsekakor zaslužena zmaga Vojnika, ki je prosperira za kandidata za napredovanje v drugo ligo, izkušena ekipa, tudi nekateri prvoigraški igralci, ampak vseeno, z svojo mlado ekipo sem, bom rekel, na trenutke zadovoljen. Pokazali so, da lahko, pred nami je pravim dolga sezona, fantje iz tekmo in tekmo bodo napredovali, tako da se še dejansko lovimo, in bomo, mislim, da po mesecu dni pokazali pravi obraz v tej ligi. Poraz v uvodni tekmi proti Vojniku pa domači vrsti ne bo vzel preveč poguma za vztrajno delo vnaprej in nove prvenstvene obračune. Širina klopi z mladimi talenti bo v prihodnosti rodila nove košarkarske ase, ki prihajajo iz bistriškega bazena košarkarske igre. Cilj naše ekipe ali pa našega kluba je razvijanje mladih igralcev in dati priložnost v tretji ligi in da se potem afirmirajo, bom rekel, kot kasneje lahko v prvi ligi slovenski, kot to že delajo nekateri, da recimo kot Bine odidejo pri 20-22 letih v tujino, v Belgijo. Mislim, da je to za naš klub velik uspeh in to politiko bomo tudi nadaljevali.